Pa ne, že spet. Kako naj se znebim teh grdih madežev? Veš kaj, bodi popolnoma brez skrbi. Eh, pa ja, obstaja rešitev tudi za najbolj trdovratne madeže. Potrebujemo le en dan, veliko parov rok in mnogo dobre volje. Očistimo Slovenijo za lepši svet. Pridružite se nam na www.očistimo.si. Moja dežela je spet kot nova. Pridruži se nam in očistili bomo v svetu.